bližje stop. Podupliran zaradi varnosti. Nepremičnina spet noče sodelovati. Se bo. Če ne pa purinemo. Ga bomo že purivali. Ok. Kakšna je zdaj težava? To je protipovraten ventil, da dela zadeva. To? To je glava od vijaka. Ne zumirati. Zumirajo čudaki. Ja. In če protipovraten ventil ven vzameš, pa to vam pade, ne? Je nekaj narobe. Aba. Delamo. Svetlo. Ja, drugi dan popravljanja. Kamermana sem odpustil. Ne zumiraš. Ja, tukaj je tale lepota. Ja, to je servoblok. To je pa razlog, zakaj ni delal. To je že nekaj vredno, ne? Ladino se je razpočal od pena. Ja, gled, to je kar nekaj materijala. Pa še tam na gradbiš nekaj čaka, ne? Ne 9 ton. Ok, po praznikih skup dajemo. Jej. Se mi zdi, da dela. Saj upam, da dela. Zaenkrat kaže dober. Smo vse skupaj dali, vse popravili, vse poservisirali. Kar je že bilo poservisirano, tako da držimo pesti. Ok. Sašin bager XY ti del. Včeraj sem servoblok noter dal. Bom na posnetku prej. Pa ne dela, ni. Potem smo po nekem čudežu enega mojstra dobili, ker se je spozna na to nekako približen. Je pomeril pretoke, pritiske. Vse tako kaže, da je ta glavna črpalka crkena. Nimam zaenkrat dobrih novic. Mo videli, kaj bo pol naprej. Zdajle, aja, lahko še pokažem, kaj zdajle delam. To vse more ven. Prav mora iti to dol, to, pa to. Mora iti vse stran. Pa vse te šraufe odšraufati. V upanju, da bo šlo. Zabavno. No, pol. Za banano sem prišel do tega. Tukaj tega ni več. Se je omaknil. Tukaj je... Tukaj pa da glavam krivc vseh mojih problemov. Ti so že. To že gre. Matrajo me samo trije, ki so spodi. Ah, ja, nič. Urodijo dobiti, pa gremo naprej. Ups. Evo ga, lepotec. Mal je blaten, tukaj le. Daj sem na zadnje delu z njemu. Preden se je voda nabrala not. Ok. Žo. Zdaj že en lep cajt minil, odkar sem jaz na zadnje kakšen posnetek naredil, ali pa kar kol objavil. Zakaj? Zato, ker
tukaj noter precej stvari manjka. V glavnem batna črpalka dvojna, ki jo je razčefukal. Bom pa vmes noter slikce vturil. Jaz ko vrejam, da je slikce vmes noter vturi. Ja, pumpo je razgnal, zdrobil noter, belkane skoraj vse, kar je lahko. In zdaj čakam material. Pa malo moram denarja nagrabiti nekaj, da si lahko to sploh nekako sfinanciram. To je to. Ni dobrih novic. Sam slabe so.